V današnjih vesteh mi ga spet žingamo. Perica režiraci red. Kdo skriva elektrikovo malice? Don't ask me. Iz ljubljanskega studia 136, to so vesti na vesti. Poslanke in poslanci so na izredni seji po nujnih postopkih sprejeli zakone, s katerimi namerava vlada omiliti vpliv inflacije na socialno šibke. Izjemno pozitivne učinke zakonov o varstvenem dodatku, o starševskem varstvu in družinskih prejemkih ter o dohodnini je zavest predstavil poslanec SDS Zvonko Černač. Gre predvsem za to, da se na vseh tistih segmentih, na katere lahko vlada in državni zbor vplivata, naredi tisto, kar je mogoče. In pomembno je tudi to, da so te spremembe nevtralne. Se pravi, kjer se bo na eni strani povečalo javno finančno breme, se bo na drugi strani ti odhodki zmanjšali, tako da ta celotna operacija je tudi z stališča javnih financ nevtralna, kar je zelo pomembno, da ne vzbudi novih inflacijskih pričakovanj. Barbara Žgajner-Tauš iz Lipe je bila do sprejetih zakonov precej bolj kritična. Čista politizacija so učinki, s katerimi predsednik vlade prihaja pred parlament. Nenazadnje pred časom je izjavil, da se bo spoprijel z inflacijo na način, da bo ukinil RTV naročnino za najšibkejše sloj prebivalstva. To je popolnoma neresno. Celotni vladni ukrepi, o katerih bomo odločili danes v okviru državnega zbora, grejo predvsem v smeri neke vrste obliža na rano ali pa, če hočete, peska v oči. Veliko mero konstruktivnosti pa je pokazal Milan M. Cvikl iz SD. Ti ukrepi še niso zadostni, potrebni so nadaljnji ukrepi in predvsem je potreben dogovor socialnih partnerjev, Banke Slovenije in vlade, da bo vlada pri sebi res varčevala, da bi ustavili inflacijo in da bi seveda predvsem tisti, ki imajo več, premožnejši, pomagali tistim, ki imajo manj. Zato so ukrepi poznani, na potezi je torej vlada, danes jim bomo dali podporo pri prvem ukrepu, seveda pa pričakujemo, da bomo to uveljavili že za leto 2007 in to bo dokaz tega, ali vlada resno misli. Predsednik Komisije za nadzor varnostno-obveščevalnih služb Pavle Gantar pravi, da naj bi poročilo o aferi Sova in prisluhih pogovorom Janše in Sanaderja sprejeli na 1. februarski seji. Prepričan je, da poročilo ne bo dodatno bremenilo slovensko-hrvaških odnosov. V tem smislu lahko danes rečem, da slovenska država, vlada ni počenjala čisto takšnega, kar ne bi počenjale tudi druge vlade in države. Predsednika Komisije za preprečevanje korupcije Draga Kosa smo vprašali, ali bi manj korupcije v Sloveniji lahko pripomoglo tudi k znižanju inflacije. Ekonomska znanost je že dokazala, da znižanje korupcije vodi do znižanja stroškov za javni sektor. Znižanje stroškov za javni sektor seveda pomeni manjšo obremenitev gospodarstva in seveda v manjšem obsegu bi to gotovo pomenilo tudi dosti manjši pritisk v smeri inflacijskih gibanj. Predsednik uprave Darsa Tomislav Nemec je povedal, da so nadzornike in izvajalce pozvali naj sanirajo betonska vozišča v predorih. Namestnik predsednika uprave, zadolžen za finance, Žan Plotnik, pa je predstavil tudi zadolženost Darsa in napovedal, kako naj bi dolgove lahko vrnili. Trenutni dolg Darsa znaša skupaj z obrestmi 3,4 milijarde evrov. Do dokončanja programa pa bo potrebno najeti še približno za 1,1 milijarde evrov dolga. Bistven vir za odplačilo teh obveznosti je dober cestninski sistem. Poslanska skupina stranke SNS je predstavila predlog za sklic referenduma v Lizbonski pogodbi. Bogdan Barovič pravi, da gre kljub spremenjenemu imenu za neke vrste ustavo. Zmago Jelinčič pa je naštel, kje vse Slovenija po njegovem mnenju z njo izgublja suverenost. Na notranjem trgu, skupni zunanji politiki, skupni varnostni politiki, na pravosodju in na notranjih zadevah. Kaj potem še ostane Sloveniji? Povedal pa je tudi, komu se bo menda morala Slovenija finančno pomagati. Zdaj bo morala v najkrajšem času Slovenija že plačevati za 30 milijonov nerazvitih Bolgarov in pa Romunov plus 40 milijonov nerazvitih Poljakov. Da ne sploh ne štejem recimo baltskih dežel in podobnega.
SNS predlaga tudi referendum o vstopu Hrvaške v Evropsko unijo. O razvoju hrvaško-slovenskih odnosov, komentar dneva, Ilinka Todorovski. Ko Ivo pravi, da Hrvaška ne bo pristajala na grožnje in ultimate, Janez odgovarja, ni groženj, ni ultimatov, so le hrvaške obveznosti do EU. In gre Ivo naprej. Prav, saj smo že pognali tehnične pogovore z Brusljem, Rimom, Ljubljano. In Janez mrtvo hladno. To je laž, pogovorov ni. Tako nekako v zadnjih dneh prek TV ekranov teče dialog med dvema prijateljskima premijejema dveh prijateljskih držav. Med dvema politikoma, ki sta se nekoč rada dobivala na Otočcu ali Brionih ali poklepetala po telefonu in vsaj ena telefonijada se je opisala v zgodovino. Kaj se je torej zgodilo s starim prijateljstvom? Okej, že razumemo, da vladi ne more biti prav, če Hrvaška nekaj obljubi, na to pa ne drži besede. Ampak vemo tudi, da to ni prva prelomljena obljuba. Prešteval in javno našteval jih je pred kakšnim tednom dni tudi slovenski premier. In zato morda ni pravo vprašanje, zakaj nenadna Janševa hladnost do Sanaderja. Boljše vprašanje bi bilo, čemu Janševa prijaznost do Sanaderja pred tem, da nima v predvolilnih dneh. Spomnimo se, z blejskim načelnim dogovorom o arbitraži za mejo in s tem, ko ni problematiziral ERC, je slovenski premier staremu novemu hrvaškemu premijeju pomagal pri vnovičnem naskoku na oblast. Ali je Janša takrat res verjel, da bo Sanader edini hrvaški politik, ki bo v odnosih s Slovenijo mož beseda in bo po predvolilni ljubeznivosti povolilno storil, kar mu je storiti? A usluge za uslugo ni bilo. Morda pa je prav zato zamera tako zelo velika, da Janez Ivo tu ne pomaga niti pri iskanju častnega izhoda iz godlje. A medtem ko Janez kuha mulo, utegne Ivo omehčati Rim in Bruselj. Ker ne bi bilo prvič, je možno drzno ugibanje. Kaj, če Hrvati dejansko opustijo ribiški vidik ERC in ohranijo le ekološkega? Tako ustrežejo Italijanom in zahtevam Bruslja, a ohranijo cono, zemljevidi vred, ki rišejo sredinsko črto v Piranskem zalivu. Špekulacija, vem, a če bi Janez naredil napako v korakih, se pač ve, kdo bi imel na koncu najdaljši nos. Ob tednu boja proti raku materničnega vratu je Marjetka Uršič-Vrščaj z Onkološkega inštituta ponovno priporočila brezplačno preventivno cepljenje, ki bi spadalo v okvir rednega programa cepljenj. Stroške 4 milijonov evrov letno pa bi krila zdravstvena zavarovalnica. Bolj zadržan je bil vodja oddelka za operativno ginekologijo kliničnega centra Andrej Možina. Jaz bi tako povedal, če država ima denar, potem seveda v vsakem primeru podpiram ta uvedbo HPV cepiva, ob dejstvu, da mi nalagamo oziroma da gre za dolgoročno naložbo, kjer bomo sejemo zdaj, žili bomo čez 20 let. Če si mi to lahko privoščimo in če je to prioriteta, moje osebno mnenje, da ta čas slovensko žensko ogroža rak dojke. In to so tisti problemi, ki v enem loncu se moramo odločiti, kaj vzeti iz lonca in kam ta denar koristno porabiti. Slovenija, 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 kulturac. V Državnem zboru so odprli razstavo Vsem Slovencem, ki jo je ob 500-letnici rojstva Primoža Trubarja pripravil zavod Parnas. France Cukjati je ob tem opozoril na to, da se nič ne zgodi samo od sebe. Slovenski jezik je neka dragocenost, ki ni sama po sebi dana, ampak jo je moralo v nekem obdobju nekaj ustvariti, nekdo se je moral potruditi in drugi so morali pripomoči k temu. V galeriji Kapelica je bila otvoritev instalacije Auto Gene plus Arabesque. Avtor postavitve je Peter William Holden. Ideja za Auto Gene se mu je porodila nekega deževnega dne, ko je bil še otrok. Instalacija Arabesque pa je sestavljena iz mehanične rože, ki ima korenine v Frankensteinu, Mary Shelley in alkimistovem laboratoriju. Še vreme?
Iz ljubljanskega studia 136, to so bile vesti na vesti. Ostanite še naprej na naši strani.